Jaz sem do labirinta vodnik, monarh spermastih stolpov na tej mrzli kamniti terasi, nad železno meglo, potopljeno lastne odpadke, dihajoč svoj dih. Zdaj je blagoslovljen, ostalo zapomnjeno. Angel teče skozi nenadno svetlovo, skozi sobo. Duh nas prednjači, senca nam sledi. In vsakič, ko se ustavimo, pademo. Večna zavest v brezdu, dela na sojni in zapor zgledata skoraj prijazno. Poljub v nevihti, skeden, drugorazredno podstrešje, tvoj lasten obraz nepremičen v zrcaljenem oknu. Strah pred straniščnim, tragičnim, mrzlim neonom. Mrzujem. Živali mrtve, bela krila zajcev, vsi užavate njelen, kanjon. Avto vozila v klavrnem prostoru, nenadni gibi in tvoja preteklost, da te greje v brezdušni noči. Osamljen štopar, prezevel planinec, prestrašen od volkov in svoje lastne sence. Boj se gospodarjev skritih pred nami.